sama Slavka bo sedaj pripravila testo za potico. Danes bomo si ogledali, kako se dela potica. Tukaj je najprej recept. Potrebujemo moko, maslo, sladkor, kvas, olje, rumenjake in mleko. No, mama, zdaj pa lahko poveš. Zdaj bomo pa začeli. Noter v potico bom dala 10 parov kvas. Dala, raztrbila. Da ni štokat. Ko? Zdaj si dala 7 dek kvasa. Ja. Zdaj pa nimam še mleka. Mleko moramo segreti. Ja. To pa dam noter. Sladkor za kvas. Dost. No. Zdaj boš kaj naredila, mama? Bomo v mleke dati, veš, da se stopi. Margarino bomo dali v mleko. Zdaj bo mama najprej zvagala. Zdaj še vidim, če ga lahko kar malo gasem še. Koliko je? 12 dek margarine. 12 dek. No, pomožne oči. Še malo. Zdaj je 12 dek. Noter umoka malo ruma. Prej je že mama natehtala moko in to je 112 dekagramov moke. Noter si pa dala kaj še? Kako? Mama je v moko, ki jo je navagala, je dala sedaj rum in olje. Malo prej že olje. Ruma pa par šlic. Po občutku to mama dela. Mleko je zdaj primerno segreto, ne sme biti prevroče, ravno prav mlačno. Zdaj samo da pa kvas dvigen. Del segretega mleka torej zmešamo s sladkorjem.
Noter damo kvas, ki mora vzhajati. Zdaj sem mora pa dvigen. Vsega mleka je 6 decilitrov. Zdaj pa ne posnemati. Mlek, da se raztopi. V preostanek mleka potem zamešamo margarino, da se stopi. Tako, samo. Pripravimo jajca. Po receptu je 5 jajc. Mama pravi, da so 3 popolnoma dovolj. Potrebujemo samo 3 rumenjake. Da bo prvo roče. Ne sme biti prvo roče. Sem samo lila tudi z ga, ki sem dala. Ti piš, da se... Bo zdaj stehtala sladkor in sicer 10 dekagramov. In to bo prav tako dala v mlek. Cukr pa zmešam. Tako, da se v mleku sladkor in margarina raztopita. Daj pa sol. A už lahko pokaž. Tako. Tak, jaz sem li. Daj moram pa predulet noter preden dan kvas, kjer kvas na smeh v soli prideti. Zato bo daj to pred. Potem se dodajo jajca. Kvas se mora pa tako navzihati. Ja. Da dam pa kvas noter. Da začnem pa mesec. Da smo danes sol, sladkor, jajca. Vse. Da je vse sam za zmesati.
zdaj moram pa toliko cajta mešati, da gre testo v drug. Pa v sklede tudi. Ja, ampak si dodajala potem še malo moke, a ne? Zdaj pa, če už vstajtah, zdaj ne vem, koliko cajta bo treba. Kakšna moka je. Kjerkrat je bolj suha moka, kjerkrat je pa bolj mokra. Mama še po potrebi potem dodaja moko, da je testo potem... Zdaj moram pa toliko cajta, da bo šlo v drug stran pa v sklede. Zdaj pa gre čist v posode, pa v drug tudi. Tok cajta se more to mešati. Zdaj se pa takula potrese, pa še enkrat tok, da se palina prime. Zdaj pa potresem. Ne, mora biti pa tok, da bo pohla posoda. To pa približno ena ura. Zdaj se zaenkrat končali. Še nekaj se zmenimo. O, kako je lepo narasel! O, to je zdaj prvič vzhajalo. Za drugič vikend.
Kot lahko vidite, je testa velik, ampak to zaradi tega, ker je mama malo več zamesla. Ja. To sem malo daj fejst prehnesti. Velika. Moram pa malo stran odrezati. Ej. To bo pa za ta velika potica. Ej pa, spet ama še enkrat dvigniti. Zdaj bo pa hiter zvišnil vse, kaj je drugič. To mama mi je pa za ta malče štrk. Tako, zdaj pa ta fetek. Tam pokrijem še. Zdaj bomo pričeli z pripravo nadeva. Mama naj segreje mleko in v njega da malo margarine. Količina je čisto po občutku. Ene 15 dek. Ene 15 dek margarine, mama, ne? Mama, 15 dek margarine. 15 dek margarine, koliko je pa mleka? To pa nikoli ne merim. To mama ne mer, jaz mislim, da ga je kakšne pol litrčka klele. Da vidim, ko var je kaj poparen, da pa vidim, koliko je treba, da ni preveč. Ja, to mleko bomo porabili, da bomo poparili orehe. Da bom pa poparila orehe. Mlekam pa margarina. Pa vse skrb. Tako, da bom pa podmešala. Orehe se poparjem. Mora se fejst. Zdaj pa bom dala malo sladkorja noter in to bom tukaj, da bom poli še potica pocukrala. Tukaj pa dam to kukar, vsak vse želi sladko. Mama to dela po vsem po občutku. Približen 15 dek. Pa li pa potic potresam. Daj dam pa ena kisla smetana noter tudi. Še bo pa še treba, mama pa še več da. Išlo mi je pa njih, kadar je pa narabam, mi je pa tako.
Da je golfija. Mama pravi, da je golfija, ampak zmleli smo napolitanke, krašove, lišnikove napolitanke. Ampak mislim, da to da potici prav svojevrsten okus. Daj. Pa, magra ruma. Ne tako, da bi bil kdo pijen. To se vse prepeče. Daj pa, vanilija. Jeden, dva, tri, Te pa moram pogledati, koliko je hoš. Za to su ti. Reč, ene 15, koliko so ne muke. Pa ena čokolada. Ena čokolada. Še ena smetana. Kjera praviš, mama, včasih ste dajali iz mleka smetano, ne? Tisto posneto smetano iz mleka. Tista je najboljša, ne? Ja. Sam, ker nimama krav, moramo pa se staka po. Pa, ko bomo zvalali, boš pa spet mohla. Notri se lahko da tudi rozine, a ne? A. Samo mi jih ne bomo dali, ker jih pač vsi ne jejo. Drugače so pa tudi rozine noter, a ne? Lahko. Tako. Masa za potico, s katero jo bomo premazali testo, je pripravljena. Abe, malo probala te. On pa malo probala. Ja. Dobar je. Pa potrecem, kdaj bom šla valat. To bo pa všel. Se grem na ta stran, ki tam me napašo zvonka krkepe. Tkula se je pa dvignal. Nema pa valal. Lepo je šel on.
To pa ne smem dejati rabiš. Krasen je. Daj se pa to zvala. Kako se lepo mehurčki delajo. Ja. Daj pa, sem to zvalala, pa pravi, da moraš testo dober popavala. Daj pa, da kanca zvalim. So majhne skrivnosti velikih kuharskih mojstrov. Veš, ko primeš polini, sam poli se nič ne vidi, ko ptica mrtiš. Jaz bom pa ne dolgo. Daj pa, tako je še bolj debela, veš, pa nam moram dolj poti. Imam vse za rukam devala, imam pa zelo lepe roke. Pa tudi nohte spucane. In to je najboljši kulo, le. Več kam pa več gostuje, ampak bom probala vse oštivati. Imam del se zamediš, ampak mogla še malo več mlika dati, ko bi sem popadla. Zato pa moraš hitati delati, ker se pa shladi. Zgleda odlično. Pa začela zavijati, še nekaj malo. Pa veš, ko posel pocokrat. Ko imamo rad sladko.
To pa mekan povrh potresen v orehov. Pa ne več, da je pa treba več začetka zelo dobro zavet, da se ne čine se radej lukne. Pa čas me tudi radej lukne, da se lukne. Se mi zdi, da bo tle štrkl. Mora biti tudi fajn namazana, ne? Jaz se pa tkula naredi. Čija, kakšna potica. To je štrkačk. Samo da pa dvihet. To pa ve. Pa ma pa takrat pokazaj. Zdaj more, zdaj je v pekaču in zdaj more še... To pa daj štrukličke. No, to so štrukličke. Potica v pekaču se more zdaj še vzhajati. Predno jo damo v pečico. Tako, potica je prav lepo vzhajala. Pa spet pa da je nemi, a ti se mi. A češ čala po
Zdaj mama bo premazala potico z jajcem. Ja, to sem pa pozabila. Da boš... Pa pokaž, če da je rekli, to hladnjena. Pa svoj naredim se danes hitel dve kjure. Zdaj jo še mora prebost. Tako. Ugretla. Ja. Povedala. Pečica je ugreta na 180 stopin. Za začetek, potem se da na 200. Peče se približno 2 uri. Peče se pa 2. Pardon, peče se 1 uro. A ne, mama? Ja. 1 uro in potem jo bomo prišli poskusati. Adio.